LMŠ-jev avtobus s kandidati in podporniki se je ustavil pri spomeniku NOB in kmečkim uporom. Predstavil se je brežiški kandidat, domačin Andrej Gerjevič, ki o svojih razlogih za kandidaturo pravi. Zato, ker sam osebno priznavam vse te vrednote, ki jih nosi stranka. Meni so vrednote vse in moti me tudi politiki, nekateri ljudje radi poteptajo vrednote ali pa z njimi trgujejo. Tako da za sebe osebno rečem, da pri meni vrednote ne bodo nikoli na prodaj ali pa predmet kupčji. Tukaj bom pa, sem pa dosleden vedno. Dotaknil pa se je tudi simbolike lokacije srečanja. Se mi zdi tudi, glede na to spomenik, kaj predstavlja pa te vrednote, se mi zdi, da je to veliko bolj primerno, kot pa, ne vem, na parkirnem prostoru nekega šoping centra. V Sevnici se bo za poslansko mesto potegovala Kamničanka Nives Matjan, v Krškem pa Alenka Hit iz Bleda. Ja, naše kandidatke in kandidati so ljudje, ki niso rojeni z zlato žlico, ki so trdno na tleh, ki so morali se vsak dokazati v svojem poklicu. Skratka, izbirali smo kandidatke in kandidate, ki razumejo ljudi, ki poskušajo prisluhniti in ki vedno ostajajo v stiku tako s svojim krajem kot tudi z ljudmi in da poznajo njihove probleme.